Bilo je na božični večer 1818. V vasi Arnsdorf, severno od Salzburga, v sobi ob soju sveče sedi organist ter vaški učitelj Franz Xaver Gruber. Franz je vaški učitelj, cerkovnik in organist v 4 kilometrov oddaljenem Obernsdorfu. Razmišlja o pevskem programu za polnočnico ter se pripravlja na zadnjo vajo s pevci, ki bo uro pred polnočnico. Rad ima božični čas, še posebej v snegu, ko se z nizke vzpetine, kjer se nahaja župnijska cerkev, zazreš dol proti reki Salzach, ki ravno pod cerkvijo naredi oster ovinek nazaj, kakor da bi se iz spoštovanja do svetega prostora obrnila in spremenila svojo smer. Pred 11 leti je kot 15-leten fant prišel iz rodnega Salzburga za učitelja v Obernsdorf, kjer je iskal službo in ker mu je življenje na vasi pomenilo nekaj, po čemer je hrepenel v hrupu mesta. Ker mu je bila zelo blizu glasba in ker je znal igrati orgle, je tu postal pri župniku Josep Humurnu tudi organist ter zborovodja. Franz! Hej, Franz! Ne, že strašno mi se je zgodilo. Kaj je bilo? Sedi se. Čakaj, da se da. Si se kar prestrašil? Franz! Ja? Orgle! Orgle, ja. Kaj z orglami? Je kdo kradel? So zgorele? Ne! Torej? Orgle so se pokvarile in danes je polnočnica. Tišina. Da ti razložim. Poslušaj. Danes popoldne, ker sem vedel, da ti prideš potem imeti vaje z našimi pevci, Seveda. sem skočil tja do orgel in malo poskusil, če delujem. In s seboj sem povabil tudi Jožeta, se veš, ki najbolje goni tisti meh, naš cerkovnik. Točno, poznam. No, prideva z Jožetom v cerkev in Jože začne, tako kot zna, zelo dobro boniti meh, jaz sedem za orgle, odprem registre, začnem igrati in nič. In nič. Nič? Nič. Krščan, nič. Kaj ne narediva? In hočem vedeti, kaj se je zgodilo, zakaj nič? Kaj je bilo narobe? Ja, to sem pa čisto pozabil. Potem je Joža zlezel gor na dodre, orgle in pogledal, kaj se dogaja. In pogledal z vrha not na piščaj, kjer se vidi te cevi in te dogodne stvari. A je tam kakšen del se pokvaril? Ja, tako je. Ja. In vidi, veš, tista cev, ki gre iz meha, noter v orgle. Ja, točno. Tista cev je bila direktno počena, to se nam še nikoli ni zgodilo. Kaj je? Kaj je zmrznilo? Kaj? Zgleda točno to, ja. In potem je Jože zlezel gor na orgle in vidi neko koč, skozi katero je kapljala voda dolgo časa, se veš, čez dan se utopli. Cerkvena streha. Vse je teklo notri v tisto cev in tista cev je zmrznila in počila. In jaz sem rekel že večkrat našemu mežnarju in drugim našim moškim, da je treba streho zakrpati. Seveda. A bi se dalo zamenjati kakšen del? Ne. Mislim, da tako sneži, tako proti Salzburgu, da se ne da in sem poskusil poslati nekatere ljudi, pa nikakor ni šlo. Kaj bo s polnočnico? Ja. Lej, Franz, jaz sem se spomnil, da si ti najboljši organist, kar sem jih kdaj imel. In da boš ti našel rešitev, nisem vedel, kaj je storim in sem pretekel sem do sebe, sem rekel, samo še 2 ure je zdaj do polnočnice, ne? To pa drži, ja? Nekaj moram ustvariti. In jaz res tebi zaupam, da je Franz, da nekaj skomponiraj, no. Skomponiral? Ja, zdajle, no. Za vstopno pesem? Ja. Ampak tako na suho
Ne Ne bo bo šlo šlo. na suho bi šlo, ne? Potrebna je kakšna spremljava. Naši pevci so navajeni, da je nekaj, da so neke orgle, da je neka glasba, ne? Gospod župnik. Franc, ej, nekaj si se spomnil. Ja, Mislim pa, da je to res krasna ideja. Aha. Ne, Franc, ti igraš kitaro, ne? drži. Si mi pripovedoval zadnjič po Maši, ko sva se pogovarjala, da v mladosti si rad igral kitaro, ko si... Gospod župnik, a misliš, da bi šlo? Za tebe sem trdno prepričan, nam roko v ogenj, da bi šlo. Če ti primeš kitaro v roke, lej, te bi igral vsak inštrument, to si videl do zdaj, si igral orgle, si igral harmoniko, karkoli, ko so vaške veselice. Lahko bi se tako- Kitare te še nisem slišal igrati, ampak vem, Lahko bi se ubiralo tako nežno, ker kitara je končno mil inštrument. Je res. In melodija za vstopno pesem bi morala biti taka lepa, takšna, ki se dotakne srca. Ti. Kaj pa, če bi res napravil tako nežno pesem, tako uspavanko? A se ti spomniš, koliko otrok pride k Maši vedno? In tiste otroške oči, ki jih gledaš, kako gledajo lepo iz cerkve ven? To je res? In si želijo neko pesem za njih in mi nimamo pesmi za njih, razumeš? Ja, tukaj je vse večglasno, to ni za otroke, to je res, ja. Poglej med ljudskimi. Tam zadnje mislim, Ljudske, ja, pa tudi to ne bi bilo najbolj primerno. Če bi želela prav nekaj za otroke, nekaj, kar poboža dušo, ne? Ja, otroške oči. Prav to. Predstavljaj si, otroci, ki grejo tako k Maši, kakšno glasbo bi si oni radi slišali? Ja, Kaj še nežno? Kakšno res, spavanko? spavanko, nekaj takšnega. Lahko poskusim, ampak nimam besedila. Aj, med ljudskimi ni nobene? Kar takole prirediti nekaj na hitro, kaj pa vem. Pa še kot uspavanka sva rekla, da ne bi bila. Ja. Veš kaj pa če se zmeniva tako? Jaz napišem melodijo, ti pa besedilo. Tukaj je papir, svinčnik, pa kar začniva. Še eno uro imava do polnočnice, jaz grem po kitaro in se dobiva skupaj, da vidiva, če bo šlo. Kaj meniš? Ja. Dobra ideja. No, Odlična ideja, Franc. Dobro, potem pa kaj? Dajva. Da se bom slekel ta plašč. Čakaj. Kako bi začel? Kot uspavanka. Spavanko. Ko sem prihajal sem, tista snežna pokrajina, luči, ki bleščijo ven skozi okna hiš, kjer se zbirajo ljudje, kjer si želijo družine, si želijo skupnosti. Ja, Aha, to je. je mi nekaj svetega, sveta noč. To je nekaj blaženega v tej noči, ko se je rodil Jezus. Taka pokrajina, taki ljudje, ti moji čudoviti župlani. Sveta noč, poslušaj, sveta noč, blažena noč. Prišel je prvi vers. Čudovito. To je ravno primerno za današnji praznik. Odlično. Jaz pa tudi že Lej, vse že spije po noč. slišim melodijo. Ja, daj probaj. Kakor uspavanka. Tako kot si rekel. Genialno. Ja, Aha. Kako gre prva sveta tonica? noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč, polnoč. Ja, uspavanka. Zdaj mora nekaj noter priti, spremeni. Ja? Odlično. Mislim, da bi dobro šlo na besedilo, ne? Odlično. Poglejva. Pa zdaj vam mora malo dati noter jasnice, ne? Točno? Marijo, devico Marijo. Le devica z
Ledevica z Jožefom, z Jožefom. tam. Ja, seveda, to je sveta družina. Klevcovar je detec se nam. Ledevica, poslušaj, Ledevica z Jožefom tam, Klevcovar je detec se nam. Odlična rima. To gospod župnik. Poskusiva. Nisem vedel, veš, da si tako talentiran. Ja. Zanimivo je to človek. Jaz tudi ne, ampak genialno. Zelo dobro. Ledevica z Jožefom tam, Klevcovar je detec se nam. Ampak še nekaj sem zaključil. Kaj bi to lahko bilo? Veš kaj? V tem trenutku sem se spomnil moje pokojne mame. Kako je meni kot otroku pela, pridi že spat. Spava dete sladko, si govori. A ne? Jaz si Marijo čisto tako predstavljam, da govori svojemu Jezusu. To je pa prav ganljivo, gospod župnik. Daj to pa nekaj posebnega moraš najti. Daj pa to zapisati. Spavaj dete sladko, pa dajmo ponoviti, spavaj dete sladko. Vajdite sladko. Tukaj pas. Vajdite sladko. Odlično, genialno, genialno. Dajmo to še enkrat. Dajmo še enkrat skupaj, to je pa res. Jaz bom povedal. Sveta noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč, Ledevica z Jožefom tam. Klevcovar je detec se nam. Spavaj, dete sladko. Spavaj, dete sladko. Ja, prav, Gardino, odlično, odlično, to. Ampak zdaj se nama pa že mudi. Najbolje, da kar greva na pot. Dajva se vidva odpraviti, Pa še med potjo kaj skomponirala. da ne bo jezična Julka v zboru spet nekaj jezikala in tisti stane vedno nekaj kritizirati. Originalno je bila pesem seveda zapisana v nemščini, saj v Oberstdorfu na avstrijskem govorijo nemško. Tu pa jo bomo, ker naša avtorja v Sloveniji govorita slovensko, seveda predstavili v slovenščini. Prevod besedila oziroma poustvaritev je napravil znameniti Jakob Aljaž. Lahko si predstavljamo, v kakšnem pričakovanju sta oba odšla v cerkev, kjer so ju že čakali pevci. Na poti sta se večkrat, kljub še vedno rahlemu sneženju, ustavila in ponovila pesem, da je ne bi pozabila. Naj povemo še to, da je pesem, kjer sta posrečeno sovpadla besedilo in melodija, oba čutila, saj je prišla kot nenaden navdih, rojen v stiski, ko sta mislila na druge, na vso cerkev. Če bi se nekdo vprašal, od kje navdih, bi si lahko predstavljal, da obmisli na farane, posebej na otroke, na novorojenega Jezuščka v jaslih z Jožefom in Marijo, na čudovito s snegom pokrito pokrajino, ki je odsevala luč neba in iz katere so sijale luči vaških hiš in cerkve. Bila sta gotovo ganjena nad preprostostjo okolice in okoliščin, v katerih se je pesem rodila, saj je bila po svojem izvoru podobna Jezusovemu rojstvu v revnih jaslih, v preprostih okoliščinah.
Pozdravljeni! Dober večer, ljubi pevci. Veste, da sem zvezdžupnik, pa nikoli ne zamudim, ne? Glejte, tudi tako precej popolnemu župniku se zgodi, da zamudi, ne? Se vam iskreno opravičujem, ampak danes je poseben razlog. Zato veste, kaj se nam je zgodilo? Orgle so se pokvarile. Ja. Ravno danes, ja. In veste, kaj so vidva že vse pristala za te orgle. Torej sem že njemu pripovedoval, da se poskusil malo prej popoldne igrati na te orgle, če delajo, in nič, ne. In potem ugotovimo, da je počena tista cev, prav glavna cev, ki vodi iz meka noter v orgle, se pravi nobenega zraka, ne. Nekaj strašnega, skratka. In jaz nisem vedel, kaj naj storim, in stečem do Franca. Zdaj bom pa čisto direktno to povedal, tega vam še nikoli nisem povedal. Franc je najboljši organist, kar sem jih kdaj imel. Poglejte, se pokvarijo, ne? Ampak res najboljši organist, tako sem iztekel k njemu, sem rekel, on bo našel rešitev, gotovo bo našel rešitev. Pridem k njemu in v neki, ne vem odkje, to samo prišlo, od nek dar, je prišla neka pesem, ki so jo skupaj skomponiral, oziroma Franc je skomponiral, jaz sem pa nekaj malega dodal zraven besedilo. Nekaj malega. Skratka, tisto pesem se je ustvarila v tistem trenutku in to je nastala ena čudovita pesem, podobna Uspavanka, nekatere ste mame, ne? To razumete, veste, kaj je to imeti otroka, pa kaj je to na Uspavanka, boste najbrž čutile, kako čudovita pesem in to za vas bom pa prepustil Francu, da vas bo tega naučil. Jaz pa grem, koliko je že ura. Že zamujamo z Mašo, ne? Malo se že mudi, ampak jaz bom pa šel za Kristijo, pa se lepo pripravim in potem se vidimo. Po Maši ste pa seveda vabljeni na kozarček v ždišče, ne? Hvala, gospod župnik, pridemo, vas držimo za besedo. Ja, takole gre, bom kar zapel po dve kitici, vi pa kar ponovite za mano. Sveta noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč. Sedaj pa vsi skupaj. Sveta noč, blažena noč, vse že spi. Tako, ja? Je polnoč. Sedaj pa drugi del. Ledenica z Jožefom tam, hlevcu varje detece nam. Pa še zadnji del gre pa tako. Spavaj, dete sladko, spavaj, dete sladko. Pa kar celo še enkrat ponovimo, vsi skupaj, a ne? Sveta noč, blažena noč, vse že spi, je polnoč. Ledenica z Jožefom tam. Čudovito. Hlevcu varje detece nam. Spavaj, dete sladko, spavaj, dete sladko. Odlični pevci ste, perfektno. Zdaj bomo pa stali še kakšno minutko do začetka,
potem jo bomo pa še enkrat vsi skupaj zapeli. Hvala. Tako je ta pesem v Obernsdorfu postala zelo priljubljena, pa ne samo v Obernsdorfu, pač pa po celem svetu. Dobila je tudi svojo večglasno podobo in prispela je tudi v Dravlje. Orgle v Obernsdorfu so seveda popravili in mnoge orgle po vsem svetu so na Božič zapele v akordih Svete noči, tudi v Draveljske. Naj bo ta pesem, ki je nastala v preprostih razmerah, iz preprostih src, uvod v prihod Jezusa v preproste jasli ter sveto mašo praznovano v preprosta srca.